Tako ja, potem kar začnemo. Torej, tako, lepo pozdravljeni vsi skupaj na današnjem dogodku v imenu direktorice Kulturnega doma Darje Planinc in tudi v mojem imenu. Jaz sem Anita Ratkovič, za tiste, ki me še ne poznate, in z Jankom že tako kar nekaj let, tudi Suzano, usklajujemo te čebelarske dogodke in pa čebelarske vsebine, ki jih povezujemo tudi z RM Krško. Torej, današnji večer je posvečen krški čebelarki Minki Zupančič in s tem današnjim dogodkom obeležujemo včerajšnji svetovni dan čebel, ki ga v Mestnem muzeju skupaj s Čebelarskim društvom Krško in pa z Osnovno šolo Jurija Dalmatina pripravljamo v bistvu že kar od razglasitve pred 4 leti. Kot sem že prej povedala, trenutne razmere nam zdaj pač omogočajo to vrstno virtualno druženje, ampak glede na vsebino in na družbo, ki je zbrana za ekrani, bo večer nedvomno zanimiv, tudi zaradi gospe Minke Zupančič. Ko smo lani v Mestnem muzeju Krško izvajali projekt participativnega proračuna občine Krško z naslovom Spregleda nepozabljena polovica Krškega, smo v njem predstavili kar veliko žensk, ki so kot posameznice pustile pečat ali v mestu Krško ali pa v občini Krško. In v obširnem naboru imen, ki smo ga sodelovko Anjo Jukić zbrali, je bila tudi Minka Zupančič. In Minko Zupančič smo na kratko predstavili tudi v tele publikaciji, ki je išla v sklopu projekta in če bi imel to željo, lahko potem se tudi oglasite in jo vam v Mestnem muzeju Krško osebno predamo. Tako da tema letošnjega dogodka ob svetovnem dnevu čebel se je potem ponudila kar sama. Vsi sogovorniki smo se strinjali, da je Minka tista oseba, ki bi jo lahko v današnjem dnevu osvetlili in ki je bila tesno povezana z notnošimi soustvarjalci dogodka, ki so jo poznali, so ji bili blizu ali pa so z njo sodelovali. Za več odstiran zgodbe Minke Zupančič bi pa zdaj kar predala besedo Janku Božiču, njenemu nekdanjemu učencu, ki bo usmerjal v gosti ta dogodek naprej. Izvolite, Janko. Ja, samo moment. Ja, hvala za tale lep uvod. Jaz bi zdaj na začetku najprej še posebej pozdravil vse njene bližnje, zlasti sestro Anico in nečakinjo Marjetko in potem seveda njune čebelarje, ne, ki čebelarijo zdaj Blaženko in pa Rudija Zupančič. Tako da nekako bomo začeli z tem, kar je Minka bila, kar je bilo najbolj pri srcu, se pravi čebelarski krožek s krožkom, predstavitvijo krožka. V nadaljevanju bomo šli v predstavitve, tako kar se tiče njenega čebelarstva, ki sem naredil na način, da sem posnel z Blaženko in Rudijem njen čebelnjak in da sta predstavila sam čebelnjak, nekaj več povedala o njenem čebelarjenju na tem čebelnjaku. No, potem se bomo dotaknili še tudi tega, kako je v tej naši lokalni čebelarski organizaciji delovala s pomočjo Vojkota Šiško, ki je tudi precej pomagal tako na začetku kot proti koncu njene čebelarskega delovanja. In na koncu bomo pa še potem pogledali prispevek posnet z Francem Šivicem, ki se je z njo večkrat srečeval v Ljubljani na Čebelarski zvezi, pa tudi seveda v Krškem, ker je bil tudi nekajkrat ravno na račun Minke Zupančič povabljen s njenim povabilom, da je predaval tudi v Krškem. Tako da morda se pa tudi kasneje on nam pridruži. Vmes bomo malo, ne bomo zdaj to kar vlekli, en posnetek za posnetkom, bomo malo naredili pauze, se pravi za krožke bomo malo naredili pauze, se malo pogovorili, še kaj pokomentirali, potem po čebelarskem delu spet nekaj komentarjev in pa pol na konc potem splošnem delu. Tak je moj predlog. Tako da mi zdaj zaključil tole delitev in počasa prešel na delitev videoposnetkov in za začetek bomo imeli
video posnetek s čebelarsko pesmijo naše nadobudne kroškarce, ki tudi zelo lepo poje. Sam da ga zdaj le odprem. Tako. Tako, najprej tole. To je bila naša uvodna pesem Čebelar. Zdaj bomo pa nadaljevali. Stojimo pred šolskim čebelnjakom, pred osnovno šolo Jurija Dalmatina Krško, ki stoji pred našo šolo že od leta 1973. Kasneje je bil čebelnjak že obnovljen in takšen stoji tukaj le še tudi danes. Za tale čebelnjak in čebelice vsa leta pridno skrbijo naši mentori in pa mladi čebelarji. Prva mentorica kroška na naši šoli je bila gospa Minka Zupančič in prav njej gre ena velika zahvala, da še danes vnaprej deluje čebelarski krožek tako, kot deluje vsa leta. Kmalo za gospo Minko je vajeti kroška prevzela naša gospa Suzana Pacek, ki že približno 30 let deluje v naši šoli, najprej kot študentka fakultete in je bila potem nam v pomoč, kasneje se pri nas zaposlila v osnovni šoli in od takrat dalje, torej od leta 1995, je prevzela krožek ona in zelo uspešno deluje in sodeluje tudi z vsemi člani v našem okolju, s Čebelarsko zvezo in pa tudi z društvom. Je zelo zavzeta, ima izjemen čut in izjemno skrb za te čebelice, za čebelnjak in pa z eno tako veliko predanostjo in z veliko, veliko ljubeznijo skrbi za naše mlade rodove in jih navdušuje za varstvo narave, predvsem pa za varstvo čebel in pa za tale naš čebelnjak, na katerega smo na osnovni šoli izjemno, izjemno ponosni. Za tem nagovorom ravnateljice osnovne šole Jurij Dalmatin bodo pa nam najprej učenci povedali nekaj kratkih izrekov. Učimo se pri čebelah. Prihodnost bogati, pogum jača, enotnost nas napravi močna. Kdor znaš čebelami ravnati, ni treba se pikam ubati. Dobra beseda je kot med, sladka za dušo in zdravilo za telo. Delo vaše opazujem, lenobe svoje se sramujem. Kadar skrb me tare, žalost me prešine, pri čebelah razvedrim se, skrb pozabim, žalost mine.
No, po tem le hitrih izrekih bi lahko rekli, bomo se pa še ogledali, kako poteka en tak pregled čebelje družine oziroma priprava na pregled in pa potem pregled čebelje družine mladih kroškarjev pod mentorstvom Suzane Pacek. Tako, dobro potisnemo, da nam sočane potem med pregledom ne pade dol pokrov. Tako. Ta, in gremo v panju. Dobro je dobro podimiti, zato da se čebele umaknejo, da je lažje potem pregledati. Ne? Malo jih tudi pomirimo s tem dimom. Se pa odločimo, da kaj bomo pregledali, če bomo plodišče, pač podimimo v plodišče, drugače pa v medišče. Nadalje bomo pogledali malo v plodišče, ker nas zanima, če kaj zalega v tej družini. Tako spodno bomo vzeli ven, najprej odstranimo vratca. Ja. Seveda vratca so včasih zelo pritrjena, ker če bile to vse veselo zalepijo. Super. Ko vratca damo lepo stran. Zdaj, če nas čebele pride še malo pogledati, jih še malo podimimo, če nas mutijo. Zdaj pa lahko fanta vsak svoj sad data ven. Ne? Se odločite, da bomo videli, kakšna je razlika med njimi. Previdno, vedno zelo previdno, da ne izgubimo matice. Mirno, nič več pihati, zdaj ko nas pihaš notri v družino. Tako, ja. Lepo, Aljoš je dal ven sad. Koga vidimo? Katerih članov je tu gor največ? Če bo delal. In če boste pobliže pogledali, tule na sredini, boste videli zalego. Notri so ličinke. Ja. Vedno pogledajte, mirno držiš, da ne udariš, ker če udariš, lahko uničiš matico, ker nikoli ne veš, morda se skriva ravno na tem satu. Ne? Če pogledajte, tule je vmes ena čebelica z rdečimi nogicami, če bi takole malo obrnil, je obrobo tudi verjetno kje kakšen jajček, ni pa še tu pokrita zalega. Ta sat ste vzeli ravno na koncu družine, pa ne? Tudi, kjera se lepo lahko prime, malo pogledajte, do kjera prijeva. Katera želi bliže pogledati ali kateri, pogledajte. Tako. No, jaz bom dala pa še enega iz tele, iz sredine bolj. Povedal, če bomo kako pokrito zalego našli. Pomagamo se lahko vedno z dletom, zato da malo premaknemo. Super, zdaj sem pa našla pa lep sad za zalego. Vidite razliko? Katere celice so tele zgorne, malo večje? Kdo je tist, ki rabi malo večjo celico? Troti, trotovska zalega je, ja. Tule pa vidite že pokrito zalego, čebelic delal, čebeljo zalego. Vidimo, kje matičnike ob robu? Ne. Poglejte, tukaj ima ena čebelica lepa rumene nogice, prinesla hrano notri. Ne, če smo mirni, so tudi čebelice mirne. Aha, kaj pa se tukaj dogaja na tej strani? Poglejmo, kaj pa imamo tu na robu? Matičnik. Že je začetek matičnika. Ja. Že, vidite, pogledajte, tukaj tudi razlika. Imamo pokrito zalego, tukaj v teh luknicah. Če bi tako je proti svetlobi obrnili, se prav gotovo notri skrivajo že jajčki. Ste videli, Mija je čisto mirna, čebelice so čisto mirne. Če želimo družino celo dati slučajno ven, iz kakšnega koli razloga, da kaj iščemo, lepo sad mirno postavimo v kozico. Ja. In lepo, da zagrabijo tele zobki. In takole čebelice gor mirujejo.
mi pa bi lahko dali še ostale sorte ven, pregledali, koliko je zalege, koliko je hrane, ker to nas v tem času najbolj zanima. Če imajo čebele hrano, če imajo zalego. Je s to družino vse v redu? Ja, ja. Imamo zalego, vidi bo, da nosijo hrano. Edino morda letošnje leto, tule gor manjka venček medu. Na, če bi bila malo boljša sezona, bi tule gor prav gotovo bil pokrit med, da imajo bližini hrano. Ampak matice, nažalost ne vidim tule, tule. Mi nimamo označenih, ne, tudi težje najdeti. Ja? Bo še kdo prijel? Zdaj. Tako si bliže pogledate. Ja? Zdaj pa, evo potem, ko pogledamo, kaj treba narediti satom? Vrnemo, pogledajte zdaj. Ne? Prav gotovo je bil ta tkole noter, ker je tu več čebel. In je tudi dobro, da ga tako vrnemo, ne? Da ga lepo poprimemo. In kaj treba paziti v panju, da ga bomo zadeli notri v zobek. Mora se lepo usedeti v čisto levo, vede, kjer je bil levo. A, kdo bo pa pogumen, da bo tega vrnil? Ja, bo Kristjan, bravo, tako, super. Tako, kar v zobku poskušaj zadeti. Ko ti bo skočil sad notri, pomeni, da si zadel zobek, super. Vidite, vse lepo mirno, nežno. Vidite, tudi ven ne prihajajo iz panja veliko, ker smo jih lepo podimli, so se umaknili, ne? Seveda, potem jih pa zapremo, ne? Tukaj imamo še pipalni gor, da ne pozabite za hrano, ne? Tale drščica pa tlele spodaj, na koncu je treba dati. Evo, boš poskusil zapreti. Tale pa postaviš noter, tako kot je bilo. Če ste pravilno vložili, bo iz zobki prijel. Če pa ne, pa še z letom nadimo malo razmika med satnicami, da v zobke pašejo. Ja, malo bo treba biti narazen. Včasih pa tako gre, ne? Tale pa daš noter. Ponovali je boljš najprej na vrhu dati noter, tako da zgoraj. Potem pa malo kaži tudi malo spustijo pomaga, da malo potisneš notri, ne? Pa še spodaj. In še daš spodaj deščico. Tam boš videl, da se eni takšni objemke, da bojš to deščico prijele, prej malo makneš, deščico vrneš in zapreš. Kaj lahko rečemo za to družino? Ne, in tri kar dobro, ne? Malo, malo ima čebel, malo je zaostala, ampak bo to nadoknadila, ne? Super. Tako, zdaj smo si pogledali tole predstavitev. Bom to zdaj verjetno vse vas nazaj omogočil, da lahko že kaj poveste, are? Morda bi najprej izval Suzano od mentorico, da morda še kaj doda, kar se kroška tiče. Ja, kaj ne rečem? Zelo sem vesela, ne, da sem del Minkine zgodbe. Midve sva se srečali že v mojih osnovnošolskih letih. Jaz kot šolarka, ona kot moja mentorica Ljubljanskega kroška. Že tako je ob tistih prvih obiskih kroška, da kako sem začutila tisto njeno, toplino, dobroto. Bom rekla, zelo obsežno znanje čebelarsko za vse življenjsko učenje. In veliko let sem sodelovala pri krožku in si nabirala izkušnje kot tekmovalka. No, kasneje v nadaljem šolanju, pa potem tudi že kot njena pomočnica. Nekako moram reči, da se je ona kar odločila, da bom jaz nekoč nadaljevala njeno delo. In vsi tisti, ki ste poznali v živo, dobro veste, da če se je ona nekaj odločila, da je potem tudi speljala. In tako, ne, tako nekako sem jaz tu zdaj res pri tem našem šolskem čebelnjaku, kjer moram reči, da kar uspešno nadaljujemo njeno delo in verjamem, da bi bila ona še vedno zelo ponosna to, da je pri krožku še vedno slišati šumenje čebelic in vrveš otrok in da z veseljem otroci prihajajo v krožku, da nadaljujemo s tekmovanji, z delom.
Mislim, da se ni treba bati za pomladek, tudi pri samem društvu, se že kar nekaj kroškarjev, tudi sodeluje v krškem društvu in že veselo čebelarijo. Tako da gre njena pot lepo, lepo naprej, ne, se nadaljuje. Tako nekako, no, res. Zelo z veseljem človek to počne. No. Hvala, Suzana. Morda vseeno tisti, ki boste pol govorili, da boste si posebej prižgali mikrofon, bom morda tako poskusil, da bom mečken manj odmeval. Ja, jaz bi tudi samo enih par besed utrinkov dodal tega dela pri krožku. Jaz sem se krožku pridružil tisti prvi generaciji krožkarjev. Pač ena aktivnost, ki se nanaša na kmetijstvo, nič drugega ni bilo na šoli, a ne? In me zato posebej privleklo, seveda potem pa Minka s svojo karizmo in pa načinom poučevanja človeka toliko to potegne, da s posebnim zanimanjem to slediš, a ne? Pa potem seveda za nagrado so bila tudi tekmovanja, da smo hodili malo na tekmovanjih, tam pozabil. Zame je bilo veliko doživetje, najdlje v življenju, takrat sem potoval v Rumo dol v Vojvodino, ker smo imeli tekmovanje mladih zadružnikov Jugoslavije, ne, in pa smo neka priznanja privlekli nazaj v šolo. In pa smo mi fino zdel, kaj še drugo leto tisto priznanje bilo na hodniku. Take stvari tako le človek doživi, ne. Pa tudi kake nenavadne življenjske izkušnje. Zame za Hribovce je bilo neverjetno, da so tam nam ponudili kruh zraven krompirja. Mislim, to je čudna zadeva bila. Ampak dobro, take stvari potem na račun tega doživiš. Ja. Tudi ta način dela z mladimi mi je malo cepla, tako da sem potem tudi po končani srednji šoli, ko sem bil študent, organiziral taborje, če ne bilo nje, tatska zanesenjaštva, morda tudi pri meni ne bilo tako zanesenjaštva, vrat ga veti, kaj bi potem delal. Ne? Ja, res hvala za to. Zdaj pa, če morda še kaj zvezi s krožki, drugače bomo pa pol predstavili novo temo. Vmes je nas pozdravila z besedami tudi direktorica kulturnega doma, če ste opazili v razpravi. Najlepše hvala za njeno sodelovanje, tudi če ne more biti z mikrofonom z nami, pa te rekla Anita v njenem imenu pozdravila. Res hvala, no, za to sodelovanje. Morda tudi ta rezultat vsega tega sodelovanja je tudi povečanje raznih aktivnosti. Morda Suzana, omeniš, Bajest imate letos prvič izbirni predmet, a je tako? To je na naši šoli, v bistvu letos zaživel tudi izbirni predmet čebelarstva. To je v bistvu predmet, ki si ga lahko zbere od 7. do 9. razreda učenci. In smo letos poskusili štartali in je bilo sicer malce nenavadno zaradi vseh tih izmer, ker je bilo veliko pasa na daljavo, ampak vseeno prišlo je v bistvu na novo učencev, ki niso obratovali krožek in so zdaj v bistvu proti koncu šolanja se srečali z življenjem podelne. In rekla, to je nekako, vse skupaj nekako nagrada, ker resnično na naši šoli ta krožek zelo živi. Ne. Po navadi se nam javi tam 80 pa tudi 100 učencev je bilo že prijavljenih na ta krožek. Ne. In potem rekla, čebelice nas spremljajo, vse posod v bistvu. Ne. V bistvu tudi naš znak na naših ekomajkah, imamo čebelice, naprimer ravno včeraj so to nekako čebel, smo risali panske končnice, imeli sprejem prvošolce v šolsko skupnost, tako da v bistvu nekako šola diha s čebelice. Ne? In zato je potem verjetno tudi to samo zanimanje otrok večje. Ne, pa tako, kot je rekel Janko prej že, ne, prav gotov tega ne bi bilo, če ne bi Minka prenesla vso to ljubezen tudi na mene, ne, nekako, do otrok in do čebelic. Ne. In potem, ko to prenašaš, otroci resnično, tudi zdaj, ko je ta nadaljavo, bilo, ko smo se vrnili, ko smo srečuje na hodniku, pa sprašuje učiteljica, kdaj bo krožek, kdaj gremo k čebelnjaku. Res je zelo čutiti veliko interes, ne, pri tem. Super. Če bi kdo še kaj rad na to temo, morda kak spomin, ampak še lahko kaj, drugače pa
bo morda malo lažji, ko bomo več v čebelah in bolj, še bolj domačem povezanem temi debatirali naprej. A bi šel na naslednji posnetek. Čebelnjak in potem srečanje z naslednjim. Dobar dan. Nahajamo se pred rojstno hišo Minke Zupančič, čebelarke, kot je znano kroškarce v osnovni šoli oziroma ustanoviteljica kroška v osnovni šoli Jure Dalmatina v Krškem. Tle v tej hiši se je v bistvu rodilo, no sicer ta hiša že potem kasneje bila obnovljena, ampak to je njen rojstni dom. No, kaj več bomo povedali pa še potem pred njenim čevelnjakom. No, sedaj se nahajamo pred čebelnjakom pokojne Minke Zupančič, ki je predala, seveda pred njeno smrtjo, ko je že ugotovila, da bo težko delala, je predala čebelarstvo v meni, jaz sem njen nečak, Rudi Zupančič. Seveda, ker je naša kmetija tudi vse velika, jaz zaradi tega velikega obremenitve nisem mogel tako dosledno čebelariti in ko je šla moja žena v pokoj, penzijo, je ona prevzela čebelarstvo, ona pa se je zdaj bolj zavzela za to, bolj strokovno in nadaljuje zdaj tudi njeno delo. Zato vam bo ona kje več povedala, kako zdaj čebelari. Dobrodošli. Veseli me, da ste se spomnili na čebelarko, ki je res nekaj pomenila v našem kraju. In Minka je začela čebelariti že takoj po letu 60. Najprej je imela majhen čebelnjak, prostora za 4 družine, ki se nahaja tu spodaj, še vedno stoji. In potem je začela razširjati in ker je to premalo prostora, je najprej postavila tale prvi del, ki je kapacitete za 12 družin. Po parih letih je ugotovila, da je tudi ta prostor premajhen in ga je razširila še za 16 družin, tako da je imela prostora za 28 gospodarskih družin. Iz evidence, ki sem jih najdla nekje spodaj v omari, sem ugotovila, da je že leta 71 oziroma 70 imela 6 družin, nato 12 in po letu 70 in vse do bolezni njene, 2000 leta jo je kap, je čebelarila z 28 družinami plus še rezervne družine v starem čebelnjaku, kamor je spravila lahko tudi po 8 narejencev. Sedaj jaz čebelarim naprej, sedaj imam že 25 gospodarskih družin in pa 3 narejence. To delo me zelo veseli in sem vesela, da in želim si, da bi tradicija čebelarstva ostala na kmetiji, kajti pomen čebelarstva in sploh čebele se premalo zavedamo in se trudim in upam, da bom tudi jaz dobila naslednico ali naslednika. Sedaj pa vas povabim v notranjost čebelnjaka. Na panji so še zmeraj vesni zapiski. Ja, se trudim, da vse zapišem, da vem, zdaj že vsako panj poznam, bo dobra, vem, kako se obnašajo in kateri je močen, kateri je slabič in to res se trudim, da je čim močnejši. Kar izvolite.
Tu sem pripravila, da se vidi, da je bila skozi naročena na slovenski čebelar. Najstarejši je iz leta 1951 in pa vse do, dokler je čebladla do leta 2003. Tukaj so pa njene evidence, kako je vodila kartice. Od leta 1971 naprej vsak čebelnjak je poimenovala po svojih nečakih. Vsako družino. Vsako družino, ja. Po njenih nečakih in spremljala res, res lepo, no. Vsak dogodek je zabeležila, tole recimo 74, 84, 85. Tule lepo pani opremljeni, pa še razni pripomočki, a ne? Ja, še njeno staro sipalnik. Ja, tule smo videli, kako je izgledalo na obisku v njenem čebelnjaku pri današnjih čebelarjih. In bomo zdaj še en posnetek si ogledali. Ravno tale čebelnjak sem potem gotovo, lahko bi mu rekli, da je to bil prvi, eden zgodnejših urbanih čebelnjakov, kar so danes radi govorimo, saj namreč izhaja ta čebelnjak prav iz mesta Krško. O tem bo pa tudi beseda tekla v naslednjem posnetku gospoda Šiško Vojkota, našega najdlje aktivnega čebelarja v društvu. Je bil tako na njenem začetku čebelarjenja in pomagal pri uvajanju, kot potem tudi na koncu je pomagal pri čebelarskih opravilih. No, Minka je začela nekje 75. leta. Kupila je 4 panje od pokojnega Bizjaka, bil je tudi član društva in čas je bil blagajnik, ta Bizjak, tako da smo bili stalno na vezi. No, Minka je potem kupila te 4 panje od njega, s čebelnakom vreten, manjši čebelnak je bil za 4 panje in potem je začela čebelariti. No, mene je pa večkrat vprašala, kako se to dela s čebelam, pa sem ji potem povedal, kdaj mora začeti pa biti pozorna že. Že v jesen je treba čebele nahraniti, da imajo dost hrane za čez zimo, tam doki marca, sred aprila, ko začne jabka cveteti, pa črešnja, pa drugo sadje. Da so preskrbljene čez zimo, da jih ni treba hraniti posebej. Morda zdaj še, kako se je ona v aktivnosti društva, pa društvene dejavnosti vključila? Ja, bila je aktivna skozi, odkar je začela čebelariti, aktivna. Bila je tajnica dolgoletna čebelarskega društva. Bila je v glavnem zelo delovna. Šla je tudi večkrat na predavanja v Ljubljano, na zvezo, da je bila bolj na tekočem, kaj se dogaja v čebelarski zvezi. In to je poročala tudi v društvu, našim čebelarjem v društvu Krško. Bila je dolgoletna tajnica. No, čez par let je tudi ona mene vključila v odbor, tako da sem bil par let v odboru, na to sem bil pa tudi predsednik dolgoleta v društvu. Ja, bila je tudi v... Zdaj, ne vem, ali je bila ona
organizatorka ali pa dala predlog, da bi se čebelarska društva vključila v Čebelarsko zvezo Krško. In to je bilo osvojeno in so se sestala potem pet društva v krški občini. To so bili Krško, Leskovec, Kostanjevica, Raka, pa Senova Brestanica. To je bila Čebelarska zveza. No, ko sem videl, da na težko dela pri čebeljah, sem se ponudil, sem rekel, da če želi, da ji lahko pomagam, predvsem pri točenju, ker pri točenju največ zahtevnega dela. Tako da sem vsako točenje ji pomagal. Je bila zelo vesela. Ja, tole smo zdaj, kar tole bi rekel, splošno čebelarsko tematiko obravnavali, tako kako je bilo, kako je na njenem čebelnjaku, kot tudi kako se je v društvo dejstvovala. Zdaj pa ne vem, morda tukaj še kak dodaten komentar. Morda bi najprej Blaženka pa Rudi kako besedo povedala, smo kaj pozabili, bi bilo kaj potrebno zdaj posebej še izpostaviti, ker s tole predstavitvijo smo morda zgrešili. Se morda Blaženka boš morda, ali pa Rudi, kako besedo še. Mal gledam, kako je z mikrofoni na tej pri njima. Ja. Zgleda, da nas slišta, ne? Ja, bi morala skoraj slišati, no, ampak ok. Jaz lahko se nekaj oglasim. Izvolite. Jaz mislim, da nas Rudi pa Blaženka sliši, da sam ne morate nič povedati. Mogoče bi lahko jo poklicali po telefonu, pa nam po telefonu kaj povesta. Ja, prej sta se uspela oglasiti direktno, a ne? Ja, preko Milenkinega telefona smo jo slišali, ja, se mi zdi. Ja, točno tako. Ja. Točno tako, mi smo jih prek mojega telefona slišali. No, če lahko jaz sem povem umestno, sem se zdaj spomnila, ker je gospod Vojko govoril, da so točili med, da je pomagal točiti med pri teti Minki, ne? Teta Minka je namreč moja teta. In se spomnim, kadar sem kaj poklicala domov, je mami, moja Anica Zupančič, velikrat, mislim, povedala, joj, danes smo pa praznik na lokih. Kaj pa je? Točimo med, imamo pomoč, prišla sta pomagati Stanko pa Anica, to se pravi sestra Siminkina, pa njen mož, potem Vojko, pa jaz, mami je tudi kuhala velikrat, oziroma pripravila ta slovesno kosilo, tako da je bil na lokah mečken praznik, kadar so točili med. No, seveda s pomočjo teh tet oziroma sestre tete Minkine, pa da Vojko ta. Pa seveda moja mami se je tudi vključila z ram. Če ni točila, je pa kuhala za delavce. Tako da jaz se spomnim, da so večkrat imeli, ja, tako. Medeno veselico. Ja. Ja. Blažen, ker tudi na telefon nas spem dobiti, ne vem točno, kaj se dogaja. Pomotno še nito umeskli. Jaz lahko tudi iz prve roke to povem, ker sem bila dolga leta v čebelarskem krožku. Teta Minka je od moje stare mame sestra.
Moram reči, da smo pač celo otroštvo preživeli na lokah v tem čebelnjaku in to točno smo imeli v osnovnošolskem čebelnjaku. No, to tekmovala sem, tako da se imam zelo lepe spomine na to. Hvala. Mogoče bi jaz še dodala tako, ko smo spremljali njeno dogajanje. Ona v bistvu bila tudi pobudnica za številna tekmovanja, ne, tudi ta regijska tekmovanja, ne, in za otvoritev čebelnjakov po Posavju. Je zelo običajno ustrajala, da so potem se pojavili čebelnjaki v Posavju, tako da mislim, da skoraj pri vsaki šoli je čebelnjak postavljen in je bila marsikje ona ravno pobudnica. No, če lahko še me z mamo nekaj poveva. Jaz sem tudi hodila k čebelarskem krožku, mislim, da sem ga glih še, oziroma da sem bila ravno v zadnjem razredu 8. osnovne šole, če se prav spomnim, ko se je začelo, tako da to je, so bili začetki krožka. Potem pa sem seveda tudi sodelovala tako kot pri točenju, pa ne, sem jaz tudi sestrična Milenka, ne, se spomniš? Ja. Jaz smo tudi pogosto, ko smo bili še srednje šolke ali pa osnovnošolci, smo še v osnovno tam višji razredi, pa potem srednji pomagali pri točenju, no, potem, ko smo pa šli študirati ali pa, ko smo bili že zaposleni, so pa potem to, tako kot si povedala, prevzeli starejši, moja mami pa ati, pa kasnejše pomoč Vojko in žena prišla, tako da so pa potem starejša generacija ostali pri točenju. Ja. Ne bi pa še mami povedala nekaj. Tudi jaz bi lepo pozdravila vse. Jaz sem sestra Minke Zupančič, Anica, in sem zelo vesela, da ste tole organizirali in da imam možnost tudi jaz lepe spomine pogledati. Posebno sem vesela, da Blaženka pa rodi doma čebelarta, da moj dom ostaje in čebelnjak, imam lepe spomine na Minko. Zelo sem pa vesela, da je prevzela mentorica Suzana. Minka bi bila zelo vesela, ker tako lepo nadaljuje svojim krožku, no, da te mlade naprej izobražuje. Pa tako lepo so odpravljeni vsi v belem klobučke. To bi, zdaj, če bi to sliko videla, bi jokala sigurno. Velikrat lepe spomine imam, kot smo na lokah točili. To je bil res praznik. Svakinja Aneca je kosilo dobro skuhala. Od Boštjana mama Špilegoga je pa spekla poseben kruh. Ona je imela tak nekaj posebnega in ker je praznik, bom jaz tudi zram sodelovala. Vsi Ločani smo pa na zadnje malo piknika imeli in je bilo enkratno. Vse bi lepo pozdravila in naj med bi vsem. Bravo. Super. Hvala, gospa Anica. Jaz se tudi vas spomnim, kadar sem prišel na obisk, ste kako besedo rekli. Ko sem prišel k Minki na obisk, da sva imela kako debato še kot študent, večkrat prekrožil tam gor. Ali s kolesom, prvac s kolesom, ja. Tako da ja, so bile zanimive razprave, bi rekel, tudi nekak neke povezave, skozi se je tako trudila, kako bi še bolj upletla v to čebelarsko organizacijo, a ne. In ja, tukaj je bilo tudi eno posebno njeno prizadevanje, ne, poleg krožko, kako bolj razviti tudi lokalno čebelarstvo in morda bi tle spomnil tudi na to, ti imela dobre odnose z direktorjem Medexom in Žigojem, njega večkrat obiskovala, da bi kako pomagal tudi lokalno. Morda za tiste čase smo bili skoraj edini kraj poleg Ljubljane, pa morda še Maribora, ker so bili čebelari sami dosti organizirani, da smo imeli celo svojo čebelarsko trgovino. Mislim, tega ni bilo nikjer drugje v Sloveniji, a ne. In ja, tole je ta dogodek verjetno otvoritveni bil, kaj ta slika, kjer je ponosno skupaj s takratnim predsednikom Skokom, tajnikom pa še gospodom Javornikom, mislim, da je imel tudi komisijo za tehnologijo takrat česa, ne.
In ja, to je bil velik dogodek, a ne, za kraj, in tudi ta trgovina, pa potem bife je bil nekaj posebenega na Krškem, a ne. Nekaj se verjetno vsi spomnite, ne. Veda, zdaj so časi drugačni, za to podjetje je bilo preveč, ni bilo toliko donosno in so se stvari spremenile, imamo pa pač zdaj v Krškem kar dve trgovine s čebelarskimi priboroma, ne? Pa še na Raki eno, pa še v Brežicah eno, tako da skoraj se mora spotakati ob trgovine s materialom. Včasih je bila pa to res kriza, kam iti po materiala, ne? V Ljubljano pa nekjer drugje. Ne? In to je sigurno bil en velik podarek, en velik napredek za tukajšnje kraje. Ne? Nekaj je bilo kooperantov na našem območju, tudi taki, ki so delali na domu, a ne. Recimo Martin Vodopivec je bil tak, ki je bil dobesedno zaposlen pri Medexu, tako da je pustil Medexu nek pečat, pa seveda za veliko pomočjo Minke Zupančič, drugač verjetno tudi tega učinka ne bi bilo takšnega, kakršen je bil. Morda še zdaj v tem delo še kak v razpravi. No, se pa še jaz oglasim, če lahko. Izvolite. Tako. Zdaj sem je tudi z Rudijem na vezi, pa mislim, da bo tudi Rudi se uspel vključiti, kak mi je zdaj rekel. Bi pa res mogoče najbližji sosed rekel tudi sam, kar sem doživel z Minko in ob Minki, ker je imeti to sosedo bilo res lepo, no, ker na vas je naredila ta čudovit čebelnjak in res vsa zahvala in čast in hvaležnost Blaženki in Rudiju, da to tradicijo še nadaljujeta. Drugače pa Ločani smo se nič kolikokrat pri Minki zbrali v čebelnjaku na Medici, to se vsak spomnil. Kako je bila pozorna do sosedov, ne sem, da nas je velikrat vabila na Medico, velikrat nam je darovala med, nas povabila na tist satje. Potem, kak je bila v skrbeh, kakšnega otroka čebela pičla, ne, pa je prišla k nam, je bilo njej hudo. Ne vem, teh krožkov, ona je krožek večkrat preselila vsaj ob koncu šolskega leta tudi na Loke v svoj čebelnjak in to je bilo tudi eno tako doživetje, ker je bilo na majhni vasici, ne vem, 20 otrok, koliko jih je pripeljala in so potem divjali po vasi, nekdo v gnoj padlo. Tako, to so ne take doživetje, ki so si zleto zapomnili, ne. Potem... Boštjan, to je bil Tomaž. Tomažič je padel v gnoj. Mogoče spomnimo, ne, Minka bi letos praznovala 100 let. Ne? Letos bi imela 100 let, tako da tudi to je ena taka obletnica, ne? Tako da ki veliko pomeni. To recimo, da je vsakemu nečaku ne, posvetila svojo družino oziroma pan, se mi zdi taka lepa, plemenita gesta. Ne nazadno, na koncu je tudi omagala v svojem čebelnjaku, ne. To je nekaj, kar da vedeti. Kolikrat je na Lokah prespala v svojem tistem stanovanskem delu čebelnjaka. Tako da, res, no, veliko pozornost je gojila tudi do cele vaške skupnosti. In nas na nek način povezovala svojo toploto in dobroto, tako da res en lep spominajo. No. Tako da hvala za to organizacijo tega druženja, res en lep pozdrav vsem sosedom, bivšim in zdajšnjim Ločanom, ne? Še posebej pa teti Anici, na Videm, ker je danes najstarejša med nami, ne? In sem res vesel, da sem danes lahko z vami vsemi skupaj. Hvala, enako. Super, hvala. Blaženka ima mikrofon, pa Rudi, boste morda zdaj kaj uspela povedati? Kaže na glas mikrofon. Ok. Okay.
Morda še kdo? Do drug? Ja, sem res vesel, da ste malo še vaše vtise res povedali, ker take stvari mnogokrat ostanejo nekako za druge vsekakor spregledane oziroma neopažene. Ne? In je krasno, da se to tudi sliši, kako vse je, kaj vse se je dogajalo. Ja, bila je v domačem krogu, v tem društvenem krogu, zelo aktivna in tudi na Čebelarski zvezi, kadar je prišla na Čebelarsko zvezo, je precej pospešila razne aktivnosti, ker je s svojimi idejami pa predlogi kar krepko vplivala. Mislim, bila nekaj časa tudi v samem upravnem odboru. Tudi imela zelo dolgo časa, je bila zelo aktivna v komisiji za izobraževanje, ravno v zvezi z mladimi čebelarji in kroškarji. Ne. To je bila zelo aktivna, tako mnogokrat so se potem tudi srečala na ta način na sami Čebelarski zvezi. To je bilo večinoma še sveda na Cankarjevi ulici 3, ne. Sredi mesta. Nekajkrat so se tudi skupaj z vlako peljala v Ljubljano, pa čist ne tako, da bi se posebej dogovorila. Tako da je bilo veliko teh razprav, kako razvijati čebelarstvo, kaj vse narediti, ne takrat, ker niti ni bilo nekega posebnega spodbujanja strani države. Ampak smo na račun delovanja čebelarjev stvari kar precej potegnili naprej. Če bi morda še eno kratko predstavitev, ni dolga, od gospoda Šivica dal skozi, tako da bom začel deliti nazaj predstavitev videa. Gospod Šivic je eden od preko dolgoletnih čebelarjev, že dolgo čebelari, ne, ni tako ni zelo star, da je nek starosta čebelarskih zaradi starosti, ampak starosta predvsem zaradi dolgoletnega vključevanja v čebelarsko aktivnost. Čebelari že zelo dolgo nekaj takega kot naš gospod Vojko, približno iz dobi čebelarja. Da vozi bio ženske pijance iz Kostunje. Minko Zupančič sem spoznal tam okrog leta 1976-77 in sicer v Ljubljani na občnem zboru Čebelarske zveze. In mislim, da je bila skoraj edina ženska. Nekako mi je padlo oči pa potem, ko je poročala o delovanju čebelarskega kroška, ki ga je imela na osnovni šoli Jurij Dalmatin na Krškem. Ne, in zapomnil sem se, še danes jo vidim, s kakšnim ognjem in žarom je govorila o teh svojih otrocih. Potem kasneje sem zvedel, da ni imela lastne družine, ni imela lastnih otrok. In lahko rečem, da so bili ti otroci kroškarji, njena družina. In tako z navdušenjem je to pripovedovala, da se mi zdi, da je takrat marsikdo začel razmišljati, da bi tudi v svojem kraju, v šoli ustanovili čebelarske kroške. Tako da je bila, lahko rečem, neka začetnica te ideje o čebelarskih kroških, ki so naša posebnost. Potem so se večkrat srečevala, ko je hodila v Ljubljano, se pogovarjala. In že takrat mi je rekla, da en od njenih učencev, ne, to pa je bil Janko Božič, da kaže izredno zanimanje, zelo je tak bister fant, da pričakuje, da bo enkrat on mogoče celo kakšen znanstvenik. No, in ta njena želja se je potem res uresničila. Potem me je povabila tudi, da bi prišel enkrat predavati na Krško, ker je vedela, da sem bil v Švici kot absolvent, kjer sem bil celo član zunanjih sodelavcev na inštituta za čebelarstvo v Liebefeldu in da je moja tema bila takrat tudi za diplomsko nalogo
gozdno medenje. In tako sem imel eno predavanje o gozdnem medenju, na šoli, mislim, da je bilo na šoli, ali ne dvorani, se ne spomnim več točno. Potem pa še enkrat sem na to temo govoril. No, z Jankotom sem se potem kasneje spoznala, ko je bil, mislim, da je bil še študent, ko je organiziral čebelarske tabore. Ne? Mislim, da sem bil dvakrat na teh taborih, ali trikrat, enkrat se spomnim zelo dobro v Savinjski dolini, ne vem, ali bilo v Lučah, ali kje, v zgornjem delu Savinjske doline. Ja, se spomnim, da je bilo zelo lepo takrat. Tako da z Jankotom so tudi tako imela lepo sodelovanje. Ena od pomembnih rezultatov krožkov in krožkarjev je v tem, da se je vedenje v čebeljih predelkih začelo širiti med ljudmi. Zlasti o vrstah medu, o drugih čebeljih predelkih, o koristnosti, o apiterapiji. In mislim, da je bilo to en zelo pomembnih rezultatov, da se je potrošnja medu in čebeljih predelkov povečala, pa tudi to, da so začeli ljudje kupovati vedno bolj pri čebelarjih. So se zavedali, da je pač pri čebelarjih so te predelki bolj pristni kot mogoče v kakšnih trgovskih firmah, kjer je bilo tudi že takrat precej uvoženo medu. Tako da mislim, da je prav to en pomembnih dosežkov čebelarskih krožkov njenega, ki ga je takrat imela, ne, pa potem tudi kasneje ostalih krožkov. In da tudi ostali mentori so potem marsikaj nadaljevali njeno filozofijo, bi rekel, vodenja čebelarskih krožkov. Ja, takole so se pogovarjala sredi deževne Ljubljane, a ne? Nekako ta deževna Ljubljana ni najboljše zvočne kulise naredila, ampak dober. Par stvari je kle poudaril, se nisem imel namen, da bi mene ekstra izpostavljal. Res pa, da sva z Minko imela toliko teh raznih debat in skos je razmišljala, kako pa, da bi ja več čim bolj v čebelarstvu bil. Takrat, ko sem začel učiti na fakulteti kot asistent, jo je malo mučil, zakaj ne bi sam bolj tam čebele, pa sem rekla, ko se lahko raziskovalno delam tam na čebele. da se mi malo potolažil, no. ker so se pač sporedno so se razvijale tudi preko potem te nove inštitucije, ne, kot delo na kmetijskem inštitutu in pa na čebelarski zvezi, no, predvsem na kmetijskem inštitutu. Ja, tle znotraj čebelarske zveze je bila res zelo aktivna. Mislim, da sem imel nekje na začetku, malce kasneje, tule, a ne? Mislim, da je bilo to nekje v 80-ih letih, poznih 80-ih letih, nekaj takega je moral biti. Je prijela po moje zlato priznanje Antona Janše. Tole je gospod predsednik takrašnji Petelin. Spomnim se tudi, kako je tega predsednika Petelina, pa še enega prejšnjega predsednika, ki je bil pred njim, pripeljala k meni domov, da me je predstavila in tako naprej, sem bil kar debel pogledal. Ja, znala je tudi, bi lahko rekel, v sodobnem času lobirati, ne, in pomagati, potem odpirati vrata, tudi po tej strani je bila tudi zanimiva. Pa to, kar je gospod Filip po sebi šel razlagati, ne, morda se niti ni zavedala, kaj je to idejo čebelarskega krožka, pa podbujanjem novih krožkov naredila. Ona je želela imeti mlade čebelarje, čim več novih mladih čebelarjev, to je bila njena osnovna ideja. Ona ni pomislila na to, da bodo to najbolje vzgojeni kupci za čebelje predelke, ker v resnici potem le redko kdo od teh krožkarjev postal aktivni čebelar. Ne? In ja, to je tisto, kar je prinesel tudi po mojem zelo bistveno k temu, kar imamo danes v čebelarstvu, ta odnos splošne javnosti do čebele in čebeljih predelkov. Ne? Zdaj, če bi morda še kdo kaj povedal, prosim.
samo še. No, zdaj smo pa na vezi. Čist na koncu, če me slište, no. Ja. In vidimo. Si, ja, in vidite se bo, no, dobro. Zelo smo trenutek videli, ja. Prav. Glejte, jaz sem se s tole tehniko malo zafrkal, malo mi je sin zdaj pomagal, nismo tole se pripravili, ker smo mislili celo, da bomo živo dol v mestni klin muzeja, ampak tisti je pač nekaj odpadlo. V glavnem ste že tako vsi o njej veliko povedali, jaz ne bi imel kaj veliko za dodati. Res je bila zanimiva ženska, predvsem pa je imela zelo visoke moralne kvalitete, no, to bi hotel povdariti in je tudi vse, kar je bilo kaj tako mimo teh morale, je tudi zelo, zelo kritizirala in to je tudi ena velika odlika bila, no. Glede tega čebelarstva pa tako, no, res Vojko veliko pomaga, odkrat jaz se v bistvu, dokler je ono čebelara, nisem veliko zanimal za čebelarstvo, ker nastavno ni bo časa, tudi mi smo imeli precej živine, ribe smo imeli veliko, pač kmetijstvo je laufalo, ne. No, potem, ko je pa ona zbolela, smo mogli pa, sem pa jaz tudi prevzel to začasno, ne, ampak ker je pač, v glavnem, treba je imeti veliko znanja za to, ne. Zdaj imam se res srečo, da je Blažen, ko to prevzela, ona se tudi bolj zavzela in bolj tako dela. Kaj se zanima in strokovno dela, no, upam, da bomo res pelali tole tradicijo, ki je zdaj že pri nas 60 let, ne, nekaj tako, da bomo pelali naprej. No, ne moram tega, da se ne bi dotaknil letošnjega leta. Vemo, da vsi moramo čebelce zdaj le fojtrati, zdaj ko bi mogli točiti, ne, ampak srečem, jaz tega leta še nisem doživel, da ne bi bilo tudi enega cveta akacije, odkar živim še to ni bilo nikoli, da bi čisto totalno pozeblo, ne. Kako bo s kostanjem, še ne vemo, ampak bomo mogli pač tudi to dati skozi tole leto, ki pa za čebelarje najbrž ne bo najbolj ugodno. Tako da hvala vsem, ko ste se udeležili tole, pa ko tole spremljate. Hvala tudi Tejani, ko je povedala določene stvari, ki jih midva se tudi nismo spomnili. No. Oni so veliko pomagali pri fizičnih delih, vitaminki pa točenja predvsem. Pa gospodu Vojko to tudi veliko hvala, da je prebrodil to, odkar da Tominka ni več mogla samo obladovati, pa do zdaj, ko to mi nekako obladujemo. Super, hvala. Ja, še enkrat, malo se mora samo tudi upravičiti vama, ne, Blaženka in Rudi, ker nekako ob teh pripravah sem zgrešil posebej podar, da bo samo online. Se res upravičujem za tole. Nekako smo se tako odločili, ne, zaradi vse te situacije. Jaz sem tudi zelo vesel, da smo vse tole nekako skupaj spravili. Imam te videoposnetke, nekoliko so še daljši. Zdaj sem jih čisto amatersko obrezal, tisto, kar je bilo dokaj solidno, še zvočno za tole predstavitev. Se bom pa še potrudil, da naredim za kakšen boljši arhiv še, morda bolj dodelane posnetke imam v hiši oziroma v družini. Fanta, ki mi lahko pri tem pomaga, no, tako da bomo še zadeve mehen dodelali v originalu. Seveda bo pa tudi ta predstavitev takšna, kakršna je zdaj potekala, je spravljena v Webexu in na koncu bom lahko seveda to tudi potegnil iz interneta in bomo imeli potem lahko odloženo tudi na YouTube ali kaj podobnega. To bomo zdaj potem poskrbo, a ne? Če se s tem strinjate, da to uredimo. Potem pa, ja, zdaj pa, če bi še kdo, prosim, kako besedo povedal, zdaj le ta trenutek, meni tudi kaj dosti več novega napade na misel. In da smo nekaj dobili v četu od gospe. Dalje.
Darje. Uf, to je kar velik za prebrat. Ja. Hvala, Darja. Ja, učimo se pri čebelah. Ja. To so izreki, ne, ki smo jih nekaj podobne smo slišali tudi od naših učencev. Ja, res, čebele nas vedno nekaj navdušujejo, tako da upamo, da bomo najdeli tudi še dodatne navdihe, kljub taki slabi sezoni, kot pravi Rudi, tudi Vojko, ki že dlje čebelari kot jaz, ne, je rekel, v celem svojem čebelarjenju ni bilo še tako slabega leta, kot je letošnje. Ne. Tako da, pa verjetno še mnogo dlje časa, no, tako da vedno je nekaj še pocvetelo, ali je ena stvar izginila ali druga. Zdaj pa v Sloveniji predvsem še upamo, da bo morda kakšna mana, ki je se pojavila, da bi mečke in čebele lažje k sebi prišle. Ta splošna družbena aktivnost, ki je tudi bila s tem sprožena, je tudi res en tak vidik, no, ki sem ga posebej hotel omeniti. Pa. Zdaj, če bi še kdo, prosim, kaj, izvolite. No, če lahko jaz, se slišimo, Janko? Ja, izvoli, Tone. Se upravičujem, jaz sem mačken zamudil, sem bil nekaj zadržan, pa nisem mogel od začetka spremljati. Vmes nisem hotel kaj posebej motiti, no. Bi mogoče sam, žal jaz osebno nisem gospe poznal, ampak po pričevanju zelo veliko lepega, zelo veliko, bi rekel, vzornega za naš čebelarje, lahko se, rekel, zgledujemo po marsikaterih načinih delovanja oziroma po ponosu, da tako rečem, no, po inovativnosti, po res velik stvarih se lahko zgledujemo in učimo pri naših prednikih in učiteljih čebelarstva, no. Vsekakor izredna hvala dr. Božiču, da je tole pripravo, no. Res, rekel, da se tele podatki, tele informacije zberejo na enem mestu, da dobijo zasluženo, gospa Minka dobi zasluženo nekšno posthumno priznanje, ki je nedvomno ga za svojimi deli zaslužila. No. Jaz kot trenutno predsednik Čebelarske zveze sem že in še bom poskušal najdeti poti, kjer bo tudi nekšno primerno spominsko obeležje, ki bo javno v čast Minke Planinc, Zupančič, pardon. Tako da v naslednjem obdobju pričakujemo, da bomo nekaj skupaj naštudirali, kako bi eno primerno obeležje tudi gospe postavljeno. V tem momentu je mogoče mačkan peoranjo, da bi karkoli napovedoval, ampak v vsakem slučaju bomo naredili nekaj takšnega, da bo gospa dobila zasluženo pozornost. Hvala lepa vsem, ki ste sodelovali, seveda tudi v mojem imenu, hvala lepa s mojim sokrajanom, čeprav nas dolina loči, no, na Loke, jaz sem iz Pleter. Tako da, hvala lepa vsem in lep pozdrav. Hvala, Tone. Morda še strani muzeja, kak Anita, morda kako besedo za zaključek. Ja, jaz sem res vesela, no, da smo tako skozi pogovore in skozi to naš predhodni projekt, o katerem sem govorila, dobili pomembno vsebino za današnji dogodek ob svetovnem dnevu čebel in mislim, da lahko to potem samo nadaljujemo vsebine oziroma jih nadaljujete tudi v čebelarskem društvu in da pač te zadeve, zdaj tudi Janko prej sva govorila, poteka projekt Čebelarski mozaik, ne, v katerem je tudi kar nekaj partnerstev, pa se morda ta zgodba Minke Zupančič lahko
tudi če na kakšen drug način, s kakšno drugo aktivnost nadaljuje. Jaz sem vesela za odziv, vesela sem, da smo sodelovali. Žal je pač tako, da zdaj v teh dneh ne moramo biti tako fizično skupaj, ampak mislim, da je tudi ta oblika dogodka danes bila precej uspešna, zanimiva in tudi te prispevki, ki so nastali v režiji vaše in pa osnovne šole, so bili zelo povedni in veliko novega smo zvedeli. Tako da se zahvaljujem vsem, ki ste se udeležili in prispevali svoj del k temu mozaiku nocojšnjemu. Ja, še enkrat vsem hvala, Anita, vsem res najlepše hvala, zelo vesel, da se družina tako lepo odzvala in da smo še z vaše strani dobili tudi ta vidik. Vedeli smo, da je bila zelo radodarna in zelo ljubezniva, ne, na tak in drug način. Lepo še je bilo slišati tudi z vaše strani. In ja, bomo probali to še naprej negovati, kolikor se bo le dalo, da bo tudi primerno. Hvala in lep pozdrav. Hvala. Lahko noč, srečno vsem. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč, adijo. Dijo. Lahko noč. Dijo. Noč.